Fran Milčinski. Premalo zemlje in preveč. Živel je bogat kmet, toliko je imel sveta, da ga v poldne ni obhodil, pa mu ga še ni bilo dosti. Imel je soseda, ta je bil siromak, drugega ni bilo njegovega, kakor lesena koča in boren zelnik, ob katerega meji so stale tri dolge krive češplje. Ta zelnik je bodel bogatemu kmetu oči. Prodaj mi svoj zelnik, je rekel sosedu. Imeti ga moram, da bo ves svet moj od vode do hriba. Sosed ga je zavrnil. Ne morem ti prodati zelnika, kako naj živim brez njega, ki mi daje vsakdanjo hrano. Če mi ga ne daš zlepa, ga boš dal zgrda, je zagrozil kmet. In kmet si izmisli in gre gospodski in toži soseda, da mu dela škodo, ker češplje ob zelniku mečejo svojo dolgo, temno, težko senco na njegovo, kmetovo deteljo. Tako ga je tožil, potem pa vesel svojih naklepov šel z grajskim pisarjem v krčmo. Šele pozno zvečer se je dobre volje odpravil proti domu, pa ga zajame na ravnem polju temna noč in zgrešil je pot. Hodil je in hodil, davno bi že moral biti doma, hotelo se mu je že dremati, pa ni vedel, kod ga nosijo trudne noge. Pa pride do sivega zidu, najde vrata, vstopi, stori nekaj korakov, pa se spotakne in pade. Kaj vraga je to, pravi in šlata okrog sebe. Ušlata grob, ušlata križ, zašel je na pokopališče. Obide ga groza. Ta čas prične v zvoniku biti kladivo. Kmet šteje, našteje polnoči. In kaj je to? Po zadnjem udarcu se prične iznad grobov dvigati, širiti in naraščati skrivnosten šepet, zamolkel smeh, polglasen prepir. Bolj mrtev kot živ sede kmet na grob in se prekriža. Kar začuje tudi pod seboj iz zemlje glas. Živec, debelec, kaj sediš na moji strehi? Kmet je zatrepetal. Sveti Šentjanž, samo to noč me še obvaruj, saj vem, da sem hud grešnik. Iz groba se je zopet oglasilo. Živec, debelec, ali si mutast? Kdo si? Kaj delaš na moji strehi, govori, da mi ne bo treba vstati in iti gledat. Kmet je zdrsnil z groba, pokleknil ob njem in trepetajoč govoril. Jaz sem, jaz, krščanski človek sem, nemara sem preveč pil, Bog mi odpusti ta greh. Pri gospodski sem bil po opravkih, zaradi zelnika, ki mi ga zlepa ne da sosed. Ti si, ti? Zdaj te poznam. Glej, glej, pa premalo imaš sveta, praviš, in se boš še pravdal zanj. Tako se je zopet oglasilo iz groba in zraven še čuden krohot, kakor da bi kdo iztresal grah. Revež si, revež, in se mi smiliš. Jaz sem bil tudi tak. Nikdar mi ni bilo dovolj zemlje. Zdaj je imam pa dovolj. Preveč je imam. Usta mi sili, v nos in ušesa. Veš kaj, kmet? Ti imaš premalo zemlje, jaz je imam preveč. Menjajva. In kmet je čutil, kako se pod njim dviga grob in prešinil ga je smrtni strah. Ta čas pa je udarilo v zvoniku eno in kakor na mah
je po grobeh vse utihnilo. Ko je zjutraj šel grobar dan zvonit, je našel kmeta nezavestnega ob grobu. Prenesli so ga domov in le počasi je okreval. Lasje so mu bili osiveli tisto noč. Z revnim kmetom pa se je pobogal in je z njim delil svoje bogastvo.